Tale, kot vidimo, finiširamo goveji golaž z ojčevalcem, kot temu jaz pravim. To pomeni, da je noter malo za vzorec srne. Vsako leto pripravljamo, tako da tudi letos bomo malo pogostili naše goste in naše člane. Verjetno bojo z materni iz pohoda prišli, tako da jim bo prav pasalo kaj tazga, ne, za nakrožnik. Drugač pretežno je pa goveji bočnik tole noter. Takole, evo. V 50-litrskem kotlu, količina 35 litrov, 6 ur se je kuhalo vsega skup. Evo in zdaj pa finiš, takole. Sprehodili smo se. Lepo, za me tako. Na kratko pogovorili, ne, ampak lej. Za me tako je bila idealna. Ko smo se sprehajali, torej smo imeli sprehod zelišnji po Bobrovih poteh, smo naleteli na lep primerih dveh borovih zraščank, pa tudi nekaj kostanjevk, tako da bojo naši kuharji danes to uporabili v izvrstnem golažu. Ja, prvo smo skuhali en zeliščni čaj, da nas bo ogrel, ker ni tako zelo toplo danes. No, pa smo se pa na zeliščarskem sprehodu ob spoznavanju energije dreves sprehodili tele sem okoli Konjeniškega centra Češča vas in videli, da je še kar nekaj zdravilnih zeli, ki jih je vredno se ustaviti ob njih, pa jih nabrati pa shraniti za tiste dni, ko bomo rabili kakšno pomočnih. Oče se pa uporabljajo kar za veliko stvari. Mi zdaj sicer imamo največ v kulinariki, ampak so tudi zelo zdravilne. Mi vemo, da so pri težavah s prostato pravzaprav pa preventivi nepogrešljiva bučna semena, da tudi ten kože izboljšajo, nekateri pravijo, da tudi celo pred gubam delujejo, so diuretik, tudi pri hujšanju se jih lahko poslužujemo, tako da buče so kar na top zadeva. Buče so bile zmeraj prisotne, sicer v našem slovenskem bolj kmečkem okolju so bile to hrana za prašiče. Danes pa pravzaprav doma skoraj nobeden več tega nima, je pa hrana za ljudi ratala in zelo kvalitetna hrana za ljudi. Spoštovani, lep pozdrav v imenu Društva Bober okoljsko gibanje Dolenjska. Mi smo se namreč v tem projektu ozaveščanja prebivalstva na področju narave in zdravja priključili naši idejni vodi, se pravi animaciji Suzani in tudi zeliščarki Mateji letos. Tako da namen tega je seveda ustvarjanje, animacija otrok, to se pravi, da mladina, mlajši dobijo, bi rekel, en konkreten stik z pridelki jesenskimi, z določenimi, se pravi, vedeni in znani, odrasli pa seveda na področju tudi zelišč in tudi habitata tele prelepega češkega okolja, se pravi, da spoznajo nekatere rastline, zelišča, ki so še v tem jesenskem času aktualna. V okviru Bučartije 2016 se kot vidite zadej, se torej izdelava buč, obdelava buč, potem je poslikava obrazov. Moram reči tukaj, da imamo zelo dobre, lepe, to se vidi najbrž tudi na moji čelni čakri zadeva. Tako da to, potem pa seveda drugi del je bil pa ta, da smo naredili tematsko en sprehod zeliščarski po Bobrovih poteh. Moram reči, da letos se nismo mogli zaradi razmočenega terena odločiti, da gremo ob Temenci, ampak smo šli mečkan krajši krok po češki, torej po češkem, bi rekel, gozdu. Naj to priliko izkoristim, da pozovem vse člane, pripadnike in simpatizerje našega društva, da se v spomladanskem delu udeležite tradicionalnega, tudi bobrovega, strokovnega pohoda ob naši reki Temenici. Gre, samo še to je skončilo. Na pa je to. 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 Na pa je to.